Ob predsedniških volitvah bo na slovenskih voliščih v nedeljo potekal tudi referendum o lastninjenju zavarovalnice Triglav. Komentar dneva, Rado Pezdir. Nedeljski referendum še enkrat več kaže na težave s slovenskim razumevanjem tržne demokracije. Poglejmo zakaj. Prvič, referendum sklicuje državni svet, nevoljeni korporativni organ. To je paradoksalno. Institucija, ki jo ne moremo voliti, se nenadoma sklicuje na voljo ljudstva. Zato bi lahko nekdo pomislil, da je zanje vprašanje privatizacije zavarovalnice zgolj dokazovanje ljudstvu, da so v resnici koristni. Drugič, ljudstvo očitno ne ve, kaj bi od zavarovalnice pričakovalo. Namreč, za posameznika, ki sklepa zavarovalno pogodbo, je ključno, da je le-ta učinkovita. Zakaj bi hoteli hkrati postati še njeni lastniki? Veste, kaj predlaga dejansko državni svet, sistem, kjer bi na primer ob nakupu kruha postali še lastniki trgovine? Tretjič, je sploh smiselno izgubljati besede v načrtu vlade, da 15 let po padcu komunizma po državi neko podjetje. Naj bi res imeli zavarovalnico, ne zaradi tega, ker želimo učinkovit trg zavarovalniških storitev, ampak da bi pokrivali izgube iz naslova neučinkovite pokojninske politike. Nauk zgodbe, v primeru, da se zavarovalnica ne proda najboljšemu ponudniku in to takoj, bo Triglav zgolj še eno izmed podjetij padlega nacionalnega interesa, tako kot pred njim Nova Ljubljanska banka in Telekom.